Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, ker je očitno v zadnjem času kljub recesiji in vsem težavam, ki pestijo predvsem letalske prevoznike, ko govorimo o prevozništvu takem in drugačnem v naši Sloveniji in širše po svetu, je vseeno očitno zelo popularno odpirati nove linije, ustanavljati nova podjetja z prevozi po relativno ugodni nizki ceni. Naj povem, da se nam obeta še en nov prevoznik tukaj v našem mestu Maribor in sicer sem ta trenutek pisal tega novo ustanovljenega podjetja, ki se bo imenovalo pomenljivo Tičer. Malo nenavadne ime je, ne? Dobar dan. Kako je ime? Ja, Tičer imate, ne? Kdo vam je to rekel? Če tak piše? R, Tičer, ne? Pustite R, Tičer, pač, ne mora biti. Aha, kot angliško, učitelj ali... Tičer se pišem, Slavko Tičer, je lahko Tičer? Seveda je lahko, gospod Slavko. No, pa ne me napadete, že tako mi bolena vsi pod noge mečejo, Tičer, D.O.O., ne vem kak če bo, to za R, ne vem, pišem vse tak, kaj zdaj. Dobro, super, torej, gospod Tičer, dajte povedati, kaki so kaj vaši načrti. Začnemo že zdaj po zimi, ne, v bistvu z porobno začnemo z... nakupovalnimi izleti z avionom do Graca. Ne. To smo zdaj razdelali, ki morate vi vedeti. Ne. Danes je problem, ne, spraviti se v avto posebej, ko je tu proti Gracu, gor je po zimi, strašna cesta, za Božič pa to rejmo darila, rabiš vinjeto, rabiš vse, zdaj se vsejo tu v avion, od začetka naj povem, da bomo z partnerom oziroma z pilotom bomo, ker imamo dva to podjetje, mislim, zaenkrat sem sam, on bo pač nekaj vložil, predvsem svoje znanje, tu 60-70 ljudi bomo prvo... Tak, na malo? Na malo, ja, na malo, tu 70 jih ima vozila dnevno, ne, v Grac. Pol pa imamo še že druge plane, ne. Dajte samo malo se ostavimo tu na kupovalni izleti v Grac. Tu zdaj, na prvi pogled, se več problemov tu izkristalizira. Prvo kot prvo predstavili bote ne, v Karlsdorfu. Ja, na letališu v Gracu, ja, mislim. Ja, no, samo zdaj do Sajersberga. Je, tam zelo lep sprehod. Pa tudi pilot, Milko. Ja, no, tu zdravim za stopiče, ne, se menimo. Pa tudi pilot, recimo, ko bo pelo tja, pa da ne bi zdaj čakal na letališču, bo šel tja na kavo, ne, može neko Fiat Pando, ali kaj kuplje, pač bo, da bo tiste, ko ne more hoditi, da jih bo pelo tja, ne. No, najbolj tudi kapučino tam plača, pa radensko, 5 euro, je to sicer, se bo že razdelili. Samo malo, vseeno problem. No, okay. Dobro je, bomo rešili, to je zdaj najmanjši. Kaj pa pretljaga? Ne omejeno. A kak je avion pa imate, 70 ja, ljudi? Zdaj ga kupujemo, ne? Glede bomo videli, zdaj se pa te avion dobiš. Avion kupiš ko avto, mislim, to zdaj ni nekaj problem. Kupiš, vidiš, to za 100 potnikov, pa za najomeno prtlage, gledamo, da gre teža gor, ne? A vi ste pa pilot, gospod Milko? Ja, dober dan, jaz sem pilot. Dober dan, katera letala vse letite, verjetno dolgoletne izkušnje že? No, zdaj še nis nič letal, ne, jutri imam prvo uro teorije, imam, sem se zdaj vpisal. No, čakte. Vojski je bil, vse pa si vojski letos, helikopter, to mislim zravni bil, kaj zdaj, se pa vejo smo. Edino zdaj, kaj si ti slavc plačal, to? Koga, ja, pa če bo, jednar ni problema, to za vene mesece. Me, gledajte, to ni problem, kaj tak auto pri. To vse gumbi so, danes je to, ne. Ni glih tako preprosto. Ne. No, to je zdaj prvo, pol pa načrtujemo tudi te, bom rekel, pod nakupovalnimi, pod narekovaj, te izlete, recimo v Moldavijo. Imamo že tam dogovor, vse v Zimbrutu letališče, sem se šel jaz ogledal, to sem bil 4 dni. To je bo tak, da prvo furo... Mislite, Kišinjov, Zimbru je klub nogometni. Ja, no, to smislo, ja, valjno, ne, se pa tak. No in prvo bo Milko, prvo furo bo prazen šel tja. Zakaj prazen, to je pač nas minus, da bo robo že na basu, da se ne bo tudi potniki, dobro, vsem moški del, da se ne bo brez robe tja vozili, vete, kaj mislim. Da ne bo let dolgi, ne, ker to je let dolgi let, 4-5 tur, zdaj, ne, odvisno, ne. Pol pa imamo tudi te nedeljske lete, pa sobotne momeli, to je namen z tega... Ko se ljudje vlačijo po tudi sobah, hotelih, zato da je popodanske počitke, ne, najlepo laje grejo z avionom, ne, to bo omejeno število tudi, cena bo malo bolj paprena, ampak dobro. Pa najgor se dvignejo na 1000 metrov, ker to ni greha, pa tudi ni, veta, kaj trenja malo, kaj mislim, ne, ne, tak vdarja in tudi bolj zdržiš, pa bomo tudi poskrbeli že gori, da, če bo kdo se sam šel spočiti, da bo gori tudi nekaj, že na klopi rezervne, se veta, kaj mislim. Ja, smeli na črti, gospod Tičer, moram kar povedati. To pa je pilot tudi, čez, ne, Milko. In Milko, ja. Hvala lepa za vajen čas. Zdaj, mi za, en sve drajmo začeli, sve smo tudi za reklamo vas, prosim, pol mi dajte podatke, ne. Dobro, hvala lepa, gospod Tičer, torej nova letalska družba se obeta, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.